Nocoj v Kaj dogaja pozdravljam pisatelja, novinarja in alpinista, dame in gospodje, Tadej Golob. Dobro večer, Tadej. Dobro večer. Tukaj imam tvojo zadnjo knjigo o inšpektorju Tarasu Birsi, Virus. Zdaj pa zanima, kaj je bilo prej, korona ali knjiga? Istočasno so se obe dogajali. V bistvu prvi val te epidemije je bil, ko sem pisal to knjigo. Ne? Tako da, sem neposredno doživljal to in jo prevajal sproti v, črke, ne, v epidemijo. Pa se ti je zdel takrat v tem prvem valu zadeva, pa vse to bo kratko in sladko, bo malo knjigo noter dal, vse ljudje bo to radi brali. Čutil sem neke vrste potrebe po tem, da, pišem o tem. Ne. Zdaj, seveda, nisem si pa predstavljal, da bo v bistvu se to raztegnil, ne, še na jesen in zdaj na zimo. Ne. No, ampak zanimiv pa je, ne? Knjiga se zelo dobro prodaja, v knjiženci moraš čakati, da priješ na vrsto. Ljudje pravijo, da imajo dost korone, ampak očitno temu ni tako. Ja, malo sem se bal, da bo mogoče še ta knjiga preveč, ne? Ampak se mi zdi, da bi se skoraj težko izognil temu dogajanju. Ne? Če že pišeš o nekem družbenem dogajanju, recimo, ne? Pa čeprav v obliki kriminalke, je to skoraj nujno, sem moral dodati. Ne? Ampak poleg virusa, ne, so pa tudi med nekateri liki in dogodki izjemno podobni trenutni politični situaciji. Zdaj, a je bil to namen, a zgolj na ključje? Ne, to je bil namen. To je bil namen in v bistvu... Zakaj? Ker so si zaslužili. Ne? Nekateri, ki nam grejo na živce in ki tudi tebi grejo na živce, kakor spremljam te oddaje, to se njih mora omeniti. No, ampak recimo, koga si imel v mislih, no, ki si napisal, oziroma ki si pisal o šefu generalne policijske uprave? Ne? Malo sem to pogledal, pa sem študiral, je bela, kdo bi to bil? A nam lahko to izdaš? Ne, ne morem. Zakaj ne? Ker se bojim kakšne tožbe. Ne? Ampak mislim, da oba veva, kdo ne? Je bil ta tip. Vem, kaj. Žan Mahniš. To praviš ti, ne. Opisan je popolnoma drugače kot on. Aha, drugače. Nekdo z oskim obrazom in širokimi očmi. Tako piše v knjigi, se mi zdi. Pa zakaj se pa bojiš tožbe? Misliš, da te lahko ne, ne, da se bojim, ne da se mi ukvarjati s tem, ne. Dobro, to razumem, to se tudi meni ne bi. Pa pa pustva to, ne bova drezala globi. Ne razmišljajo, koga si mislil. Zdaj, na naši televiziji smo spremljali Nadlevanko jezero. Pripravila se tudi že druga serija, Leninov park. Kdaj lahko pričakujemo, se že snema? Jaz sem zdaj doma pogodbo, ki jo moram še podpisati. In, še nisi podpisal? Ne, kakor slišim, naj bi se snemali poleti. Ne? Se pravi, da bo najhitrej tam okrog novega leta ali pa mogoče naslednje leto. Ne? Super, se veselimo, da pogodbo čim prej podpišem. Ja. Da ne bo šlo pol kaj narobe, da ljudje si lahko hitro premislijo. Ja, tako da mi z nestrpnostjo pričakujemo novo serijo. Si pa tudi vrhunski alpinist. Dej, glede na to, da si preživel v gorah hudo nesrečo, kakšna je zdaj tvoja prihodnost v plezanju? Kako močno te kličejo? Ne, a te še kličejo 8000-aki, recimo? Me že prej niso nekaj časa, ne, v bistvu. Upam, da bom še kdaj. Ne. Zdaj, čakaj, so te nehali klicati 8000-aki, te niso več zanimali? Nehali so me klicati, ker so otroci odraščali in to sem mečken zamrznil, ta del alpinizma. Je ampak, prenevarno, mislim. Ja, pa tudi finančno je neizvedljivo, ne, predvsem pa časovno in vse. Ampak zdaj, recimo, danes sem nehal na Soči s to rehabilitacijo in zdaj me čakajo še Toplice. Ampak danes sem bil drugič na umetni steni, po nesreči. Tako da gre nekako na boljšno. Občutki, se pravi drugič, se pozna? Ja, se pozna. Prvič je šlo zaradi noge, pa zaradi prstov na roke težko. Danes je že moj večkem boljšno. Danes se je že spominjalo na neke vrste plezanje. Ne? Super, da bi me veseli. A lahko primerjaš občutke, recimo, ko osvojiš 8000-ak z občutkom, ki napišeš zadnjo stran knjige? A je kaj podobnega občutka, je to čisto ena staloločeni različni sferi? Je v bistvu podobno. Ne? Podobno je tist, ki začneš pisati knjigo ali pa kaj od z doline gledaš na 8000-ak, ker je ogromno vsa stvar. Ne? In tudi knjiga je ogromna na nek način. Tako da, v bistvu, na vrhu si na pol poti, ne? Ko se vrneš v bazni tabor. Skor na pol poti pravi, v bistvu še nisi sploh na pol poti. Ja, v bistvu je to, da knjigo končaš,
pa vrnitvi v bazen tabor zelo podobno. Ne? Je podobno. Ja, ti občutki so kar podobni. Ja. Se pravi, ko si na vrhu gore, moraš pridati do dol, ko pa knjigo napišeš, jo moraš pa prodati pol, ne? Ja, še natisnuti pa prek lekture, urednice in to. Ampak, ja. Je še nekaj za teh težav, ampak ja. Je veliko še delo. Kaj je končana, v bistvu je končana. A plezaš najrajš solo ali v tandemu? Ne, v navezi, ne. V navezi. Solo mi je dolg čas v bistvu. Ne. Res? Ja. Mislim, dolg čas je, to je pač ta, sam si dostop do hriba, v steni, ves čas je sam. Ne. Knjigo pišeš sam, ne? To je res, ja. S tem, da po kakšni uri pisanja naredim pauzo, ne, vsaj prej sem jo, šel v tisto svoj priljubljen lokal, spil kavo in se pol vrnil v samoto pisanje. Ne. Tadej, najlepša hvala za obisk v studiju. Jaz ti želim res veliko sreče pri vseh tvojih nadaljnjih podvigih. Deva si še pogledati za konc, kjero smer sta pa danes ubrala fanta na mali terasi. Dejmo. Najlepša hvala za vse. Subskrajbaj se na kanal, pa ne čakaj, če se nisi, se daj zdaj. Če pa si se, pa se daj še enkrat, ziher je ziher.